Hej folk, sponzor tega videa je eigre.si. Pri njih lahko kupite računalnike, kot recimo ta gaming stroj, ki so mi ga poslali za testirati. Gre za tako imenovani Hopsi gamerski računalnik največjega gamerskega portala v Sloveniji. Za 950 evrov dobite AMD Ryzen 5 procesor, 16 GB RAM-a, 1 tera SSD in GTX 1660 super grafično kartico. Super je za gaming, kjer boste lahko igrali vse popularne igre, kot recimo Fortnite, na najvišjih nastavitvah z odličnimi frame rate-i in to tudi, če vmes snemate ali streamate. Pa tudi za bolj resna opravila z njim ne boste imeli nobenih problemov. In če uporabite mojo kodo MARKOZ, lahko dobite ta računalnik ali pa si sestavite svojega s 3% popusta. Kje? Na eigre.si. Okej, zdaj pa na video. Ta je malo bolj za mojo lastno zabavo, po pravici povedano, ker z njim proslavljam to, da sem končno premagal čarobno mejo 10.000 lajkov na en video. Wuhuu! Ko? Okay. In sicer govorim o videu 10 najbolj bednih slovenskih youtuberjev, kjer sem roastal pač ostale youtuberje za lastno in za vašo zabavo. To je ne samo moj najbolj lajkan, ampak hkrati tudi moj najbolj dislajkan video vseh časov. Ker so bili nekateri gledalci zgleda fucking ogorčeni, da se hecam iz youtuberjev. Še enkrat, ne youtuberji, gledalci. To mi je res neverjetna dinamika. Jaz se hecam iz komentarja, njemu je cool, gledalci popizdijo. In ne samo komentarja, ampak nobenega od ljudi v videu ni motlo, da sem dal notri. Kako vem? Ker sem jih vprašal, če mi je cool, da jih dam notri. Tega sicer ponavadi ne počnem za moje videe, ampak tukaj se mi res ni dalo skregati z 10 ljudmi naenkrat. Pa tudi, zakaj bi delal reklamo ljudem, ki se ne znajo smejati na lasten račun? Kar nekaj. In res sem naredil vse možno, da se je štekalo, da je joke. Izbral sem največje slovenske kanale, ki so bili zainteresirani, zložil sem jih po številu naročnikov, da se ja šteka, da vrstni red nima veze, in na koncu je še Vaux po nerodi prišel kader med tem, ko snemam. In folku še vedno ni potegnilo. Prasic pofukan, to je 10 najboljših. Ja, that's the joke. Pazi, da Godler tule vid. Marcel Playing 123. Tega Mareta bom prefukal, če še Vauxa enkrat tako ožal. Vaux je koza. Okej, čakaj, prvo kot prvo, kaj ima to veze s tem, kar je Marcel napisal? In drugo, zakaj očita Vauxu, da je koza nekdo, ki se obnaša kot največja ovca? In ja, vem, da je to bilo mišljeno kot goat, malo se hecam. Rajši razložim, ker zgleda je upat, da boš kdaj kakšen štos tudi sam dojel, a malo utopično. Peter si! Ne, jaz sem Marko. Ti, neumena, raj poglej sebe. Alenka Troglič in neki so čist v redu. Še Troglič ne znaš izgovoriti. Nič drugega ne znaš, kot biti nesramen. Kaj Troglič? Kaj ni Trogrlič? Povsod ji piše Trogrlič, ampak malo me je zmedlo, ker ta ni bila edina, ki je to napisala. Cool Fotter je čist okej. Neki je ful dober kanal. Alenka Troglič je najboljša YouTube na svitu. Pa ni Alenka Trogrlič, ampak je Alenka Troglič. Sem šel dejansko Alenko vprašati za vsak slučaj in ni Troglič, Trogrlič je. Ja, meni dejansko odpiše. Mislim, res ste ful fenice od Alenke, če niti njega priimka ne poznate. Če ne drugo, pa zdaj vsej ven, zakaj niste štekali štosa. Vseeno ne moreš pričakovati toliko razumevanja od ljudi, ki očitno niso niti pismeni. A ti znaš sam komentirat, am delaš sploh kaj druzga v lajfu? Ne, dejansko ne, moj lajf je več ali manj komentirat stvari. Tako da, ne vem, zgleda znam, glede na to, da mi je rad od tega živeti. Če ne drugo, sem pa vesel, da očitno vsaj ti počneš v lajfu še marsikaj drugega razen razmišljati. Če bi ti videl sebe, bi vedel, da so to vsi boljši youtuberi. Pa ti nisi med 10 najslabših, ti si med 1000 najslabših. Kdo misli, da je to res najlajka? Okej, to je po mojem moj najljubši komentar vseh časov, ker kombinira dve stvari, ki so meni najbolj smešne na svetu. Jezo in zabitost. Da ti razložim, bit med najslabših 1000 je dosti boljše, kot bit med najslabših 10. Ker to pomeni, da je potencialno dosti več ljudi, ki so slabši od tebe. Ampak če te kaj potolaži, glej, ta komentar ni bil med najbolj neumnimi 1000, ampak med najbolj neumnimi 1. Sem mislila, da boš dal sebe na prvo mesto in sem bila kar razočarana.
To je bila dejansko prva ideja originalno, da na koncu zdravstam še sebe, samo pol sem pa dobil to idejo, da mi Vauk soleti v video in se mi je zdelo to ful bolj zabavno. Pa tudi malo je brez veze roastat samega sebe, kaj ni? Dosti bolj sočno se mi zdi, ko nekdo drug pove, kaj je s tabo narobe. Ko si komentiral pod deveto, ta je dejansko bolji kot ti, ki ima vsaj gosta in ti pa ne. Pam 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 param param papam papara papam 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 pam. Kaj pa če kdo za tebe misli, da si beden? Ne vem, to se še nikoli ni zgodilo. Ej, a je bil tvoj brat na Mali šef Slovenija, ker mi je bil ime pa priimek nekam znan. Ja, ker tako delujejo imena, ne? Jaz in moj brat smo oba Marko Žerjal, pa sestra tudi. To je ful olajšalo komunikacijo v družini. Ne zaslužiš 224 tisoč pajkov ali ogledov. Ne, toliko pajkov pa si res še nisem zaslužil. Kak se je usral, ko je pršel Vauks? Folk, probajte razmišljati, prosim. Sej tega nisem snemal live. Če mi kaj ne je bilo všeč, bi lahko zeditiral ven in konec. Mislim, dej. A se ti poslušaš? Edin, kdo govori v tri krasne, si ti, ker sam gledaš v kameleon in ankamor o drugem. Ali je to ful neposrečen autokorekt, ali pa si nekdo ful narobe predstavlja, kako moj studio zgleda. Nočem hejtet, samo Jure je 10-krat boljši od vas, dopisnikov. Sej ti včasih rata kakšna fora, sem to je pa tudi to. Ej, nočem hejtet, samo mi mu pišemo fore, dopisniki. Sej ti včasih rata kakšen komentar, samo to ni to. Zakaj pa sebe nisi omenil v video? A ja, sej res, ker si slabši od vseh. Ups, hejt, ja je? Zdaj se pa vpraši, zakaj noben YouTube noče sodelovati zate? Pam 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 param param papam papara papam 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 pam. Damn, niti je bilo treba Jureta tako narediti. Ja, to je pa res, ne. Njega sem pa res zroastal well done. What the f, Jure je boljši YouTuber od tebe. Glej nove videe. To je, ko si full fan nekoga, ampak še vedno moraš priznati, da njegov star content je bil malo shit. Si pomislil, da bi komentiral videoigre ali pa aplikacije? Drugač si pa zakon, pa če me boš oponašal, please, ne delaj tistega zvo... Ne vem, o čemu govoriš. Te videe delaš samo zato, ker imaš več subov kot oni in je zelo patetično. Ne, te videe delam, ker mi je všeč roastat. In kaj ne je bilo bolj smiselno, da bi se loteval večjih kanalov od sebe, če bi hotel klike? Mislim, folk z manj naročnikov mi je dobesedno komentiral, zakaj nisem na vnoči njih. Lepa afna, niti ne, tako da, ne vem no. Sej ne pravim, da me ne smete kritizirati v komentarjih, samo probajte vsaj imeti poanto. Mislim pa, da najbolj jezno od vseh občinstev je bilo Martičevo, ker od njih je bilo največ sporočil v komentarjih. Ti boš mogel zbrisati YouTube, kad te bo Trollgang zbrisil. Grmi, Trollgang! Deci, Trollgang te bo pojedel z disom. In ostajam nepojeden, ker tega disa nikoli ni bilo. Zdaj, ne vem, lahko jih je samo Pero pomiril s tem, ko jim je razložil, kaj je to štos in kako delujejo, ali pa je Trollgang že samo bil sit, potem ko je pojedel vse te obljube. Pa zanimivi so mi bili ljudje, ki so pisali stvari, ki tako objektivno niso res. Kdo gleda tebe? Noben. In to neironično napišeš pod video, ki si ga očitno gledal. Ne vem. Ti v bistvu si med timi, pa eni od njih so ful dobri, sam ti si misliš, da niso, pa s tem videom si pridobil ful mal like, pa naročnike si zgubil. To je dobesedno moj najbolj lajkan video sploh in od njega sem dobil skoraj 1000 novih naročnikov. Ampak glej, če sem pri tem zgubil take naročnike kot ti, ki niste sposobni dojeti štosa, super! Vem, da vam mame doma govorijo, kako ste njihovi sončki, ampak verjeli ali ne, za ostali svet ste samo nepotrebni NPC-ji, ki bremzajo evolucijo. Ampak po prvici povedano ni bilo vse tako slabo, par reakcij je bilo tudi kar cool. Tebe, če ne bo korona ubila, imamo seznam osumljencev. Lepa, lepa. Mal čudno, da imajo glih najslabši slovenski youtuberi največ naročnikov. Uš! Ja, res, kakšno naključje. Pri neki ne grejo samo gledi gor, če veš, kaj mislim. Lepa, lepa. Gledam na WC-ju in jaz vsaj svoje sranje lahko splaknem. Tole sranje od videa pa bo ostalo klegor.
oh fuck, imam dejansko tudi talentirane hejterje, zakon. Kar pa me je ta video in seveda tudi drugi pred njim naučil, je, da očitno rabimo uvesti neka nova pravila hejtanja, ker enim očitno še vedno ni jasno, kaj jaz tukaj delam. Zato sem mogel tudi pred kratkim zbrisati ene videe dol iz mojega kanala, recimo. Ker namesto, da bi se folk jim samo smejal, za kar so moji videi tudi namenjeni, so začeli vse skupaj vleč ven v umazan realni svet. In sem jih mogel zaradi raznih komplikacij vrč dol. In so bili kar carski videi, po pravici povedano, ne? Eni izmed meni najljubših, ki sem jih kdaj posnel, tako da ja, thank za to. No in da se to ne bi še kdaj ponovilo, imam zdaj za vas tri pravila hejtanja, da bi se lahko od zdaj naprej pri hecanju vsi zabavali. Prvo pravilo, ne vlečti interneta v realni svet. Ne pisati ljudem, ki jih komentiram, ne jih klicati, ne jih ustavljati na ulici za božjo voljo. Oziroma, če dam to v besede slavnega filma Kajmak in marmelada, tu realni svet, tam internet. Vi, internet. Potem, drugo pravilo hejtanja je, ne vlečti realnega sveta na internet. Te dve stvari ne sodijo skupaj. To je tako kot sadje in čokolada, ali pa... Ja, Kajmak in marmelada spet, I guess. Zakaj mi danes ta film hodi toliko po glavi? V glavnem, ne na internetu objavljati osebnih ljudi podatkov, oziroma po domače povedano, ne doksati. Fuj to! In še tretje pravilo, če že morate kaj hejtat, probajte hejtat vsebino in ne osebe. Če recimo nekdo napiše 5G povzroča korono, ali pa feminizem je dobra ideja, ne napisati ti si neumen, ampak to je neumno. Mislim, sej resnici na ljubo je verjetno oboje res, ampak gremo se rajši na to prvo osredotočati, če se da. In to je to za ta video. A ja pa prosim, nehajte mi pisati, če sem v redu. Tisto na Instagramu je bil samo štos, ker nisem imel nobenega gosta za livestream. Ne umiram zares. Razen to, ko malo umrem navznoter. Vsakeč, ko nekdo ne lajka mojega videa in se ne naroči na moj kanal. Samo povem. Ajde, folk. Čau.